Splošna bolnišnica Izola tudi letošnje leto zaključuje s pozitivnim poslovanjem. Kot nam je povedal direktor zavoda, magister Radivoj Nardin, pa splošna bolnišnica vsako leto nameni za nove investicije v prostore in opremo okoli 5 do 6 milijonov evrov. Z naslednjim letom zaključujemo en velik obseg. V letošnjem letu bo nekje tudi okrog 6 milijonov in sicer nagradili smo novo citopatologijo. To je oddelek, kjer so citologi in patologi, kjer je bila sama vrednost te naložbe nekje 3 milijona in pol. Prav tako smo končali in zaključili vse oddelke. Letos je bil zadnji četrti oddelek na hospitalnem delu. Zaključujemo gradnjo novega angiografa. Prav tako zaključujemo in bo čez, mislim, že letos, naslednji teden, zaključena gradnja novega dela radiologije. Kot je povedal direktor Izolske bolnišnice, trenutno vse moči usmerjajo v pridobitev novega centralnega operacijskega bloka, saj le s težavo zagotavljajo osnovne standarde, ki so potrebni za operacijo. Centralnega bloka v naslednjem letu pa bomo zgradili nekaj manjših posegov, ki so nujno potrebni za to, da se pač uredimo in zaključimo naše delovanje, kot je končanje C-hodnika v pritličju z ambulantami, ker potem bo vsta del bolnišnice v celoti obnovljen. Izzivi, s katerimi se soočajo, so povezani tudi z večanjem števila bolnikov, kar povečuje obseg dela. Zato so osredotočeni na usposabljanje mladih zdravnikov, kar pa včasih traja po 2 leti in več. Poleg tega pa tako kot v vseh bolnišnicah, tudi v splošni bolnišnici Izola, raste problem čakalnih vrst, še posebno na urgenci. Zmeraj pričakujemo nestrpnost vseh pacientov. Dejstvo je, da v stari urgenci, ko je prišel pacient, ki je bil zelo poškodovan, so ga vsi videli, ker je pač bil dostop preko hodnika. Marsikdo od naših občanov ne ve, da urgenca je sestavljena iz 3 delov. Sestavljena je iz zunanjega dela, kjer pacienti čakajo, notranjega dela, kjer so ambulante, prav tako še notranji del, kjer imamo reanimacijo, tako imenovani rumeni sektor, kjer so pregledani več ali manj ljudje, ki rabijo daljšo obravnavo, in pa tisti, kjer na katere izvide čakamo dlje, včasih tudi en dan. Tako da ljudje se včasih jezijo, vendar ne vejo, da noter je zelo dosti krat vse polno in je ta jeza popolnoma neupravičena. Ob dejstvu, da imamo triažo, kar pomeni tisti, ki potrebujejo takojšno pomoč, so tudi takoj pregledani. V načelu bi moralo veljati pravilo, da tisti, ki dosti časa čaka, ni bil tako nujen in bi za svojo storitev moral tudi plačati. Na naše vprašanje, na račun česa letošnje leto zaključujejo s plusom, direktor Izolske bolnišnice odgovarja. Dobro vprašanje. Včasih me kdo ustavi na cesti in reče, direktor, vi šparate na našem zdravju, zato da ustvarjate plus. Ne. Vse je v organizaciji procesov, v organizaciji dela. To se pravi, mi smo tako spremenili naše procese, da smo postali bolj učinkoviti in krati tudi večjo kakovost zagotavljamo in na ta način pač uspemo tudi na koncu konca ustvarjati dobiček. Treba je nekaj vedeti, da bolnišnice smo plačeni glede na to, kaj naredimo, ne pa ne glede, če naredimo ali ne naredimo. To se pravi, nismo kot šolstvo ali pa kdo drugi javni porabnik plačeni na mesec, ne glede kaj naredijo, ampak smo plačeni glede na našo produktivnost. To se pravi, če nekaj pozdravimo, zato dobimo plačeno storitev, če pa ne pozdravimo, zato ne dobimo. Ob dejstvu, da marsikdaj se govori, v resnici pa se dogaja to, da zavarovalnica nam ne da določen večji obseg dela, posledično pomeni, da določenih storitev ne moremo delati, se zato ni zagotovljenih sredstev. Ali se na račun ustvarjenega dobička v tem letu zaposleni morda lahko nadejajo nagrad? Direktor zavoda odgovarja, da jim je v prvi vrsti pomembno, da imajo zadovoljne zaposlene. Večino dobička zato namenjajo ustvarjanju dobrega okolja, za strokovno rast in osebno zaščito svojih zaposlenih, saj je skrb za njihovo zdravje, dobro počutje in razvoj primarna naloga splošne bolnišnice Izola.